Lepo pozdravljeni. Žal mi je, da ne morem biti nocoj z vami, še posebej zato, ker mi gledališče Kranj veliko pomeni v moji gledališki karieri, če lahko tako rečem. Pozdravljam vse prijatelje Slogija in seveda še posebej gospoda župana, ki je pripomogel, da je mestna občina Kranj pomagala pri izidu te monografije, naše monografije. Še posebej se zahvaljujem Teji Rogl, kustnici na te razstave in drugih razstav. Razstava je zamišljena tako, da potuje v Sloveniji, po vseh gledališčih, ker sem jaz v minulih 42 letih režiral. Mislim, da je to en dober projekt in če se bo nadaljevalo tudi z drugimi režiserji, z drugimi igralci, na ta način mislim, da ima smisel. Moram povedati, da je Kranjsko gledališče meni še posebej pri srcu, zato ker sem tu v tem gledališču delal kontinuirano 10-12 let, se pravi skoraj vsako drugo sezono, v nekem strmenem obdobju in se mi zdi, da smo tukaj skupaj z igralsko ekipo, s katero smo se res izjemno razumeli, pa seveda z umetniško voditeljico Marinko Poštrak, da smo ustvarili kar nekaj zelo odmevnih in dobrih predstav. Zdaj, mislim, da lahko še enkrat ponovim, to sem že večkrat rekel, mislim, da je Kranjsko gledališče, Prešernovo gledališče, Kranj pravzaprav najboljše slovensko repertoarno gledališče. In to že kar več kot 10 let, mogoče celo 90 leti. Tako nekako nimam nobenega razloga, da bi laskal. To iskreno mislim. Repertoar je bil vedno vznemirljiv, vedno dober igralska ekipa, vedno boljša, sicer komorna, ampak izjemno. In jaz sem se tudi, moram reči, v tem gledališču izjemno dobro počutil. Bili smo kot ena gledališka skupina, tako da jaz mislim, da je poleg celjskega, mojega celjskega obdobja, pravzaprav drugo pomembno obdobje v mojem gledališkem ustvarjanju, prav krajinsko obdobje. Najbrž tudi zaradi kontinuiranega dela. Tako, na to gledališče me vežejo izjemno lepi spomini. Bili smo več kot samo režiser in igralska ekipa in gledališča. Bili smo tako, se mi zdi, z leti smo postali tako gledališka družina, kar se redko zgodi. Ponavad pridemo režiserji, zrežiramo in gremo. Tu pa so bile spletene potem tudi neke prijateljske človeške vizi. Tako da ni naključje, da so vse te predstave nam uspele. Bile so zelo uspešne. Res pa je, da sem režiral predvsem svoja besedila. Mislim, da sem režiral samo Partiča pa Fedoja na začetku. Potem pa je večer na svoja besedila, ki so bila nominirana za Grumovo nagrado. Želel bi se režirati tudi kaj drugega, ampak ko je nanesel. Tako nekako se mi zdi, da je bilo lepo obdobje. Lepo obdobje, tako kot bi si ga mogel pravzaprav vsak režiser želeti. Tudi v Kranju smo se fino zabavali, fino imeli, se včasih dolgo v noč pogovarjali o predstavah. Bilo je res to, kar bi si gledališki človek zaželil. Bili smo družina, ampak gledališka družina, ampak tako je to, tako kot je v življenju, tudi v gledališču. Take intenzivne ljubezni, gledališče je zelo intenzivna ljubezen, se tudi končajo, ampak spomin je pa dober. Dober spomin na igralce, na vse vesne, skratka, na vse veselkote in perote, skratka, bilo je zelo fino in dokaz, da se lahko iz mehnega, zagnanega, dobrega, kvalitetnega, nadarenega ansambla da narediti veliko gledališče. Hvala vam.